v ELES-u je bila za 16. december sklicana skupščina. Dejstvo je, da članom nadzornega sveta malo poteče mandat. Dejstvo pa je tudi, da ste mediji veliko poročali o nepravilnosti, ki naj bi se dogajale v tem podjetju, tako v zvezi z nabavami, kot tudi z velikimi zapleti pri umeščanju energetskih objektov v prostor. In glede na to, da sem tudi sam imel informacije, da je bilo v podjetju posredovan predlog reorganizacije in da je obstajala možnost ali vse obstaja, da bi v vmesnem obdobju lahko prišlo do sklica izrednega sklica nadzornega sveta, sem danes vladi predlagal zamenjavo obstoječih članov nadzornega sveta in nadomestitev teh članov z novimi. Tako da verjamem, da bodo korektno opravili svoje delo. Vprašanje za ministra, prosim. Gospod minister, kje ste dobili imena za nove člane? Ste jih vi sami izbrali? Ste preverjali njihovo članstvo v strankah? In zanima me, ali so ti novi člani že dovolj, da zamenjate tudi predsednika uprave Vitoslava Tirka? Glede imen sem se posvetoval znotraj energetske stroke, ker seveda nisem preverjal, ali so člani katerekoli stranke, to nikoli ne preverjam pri ljudeh. Kar se pa tiče zamenjave predsednika uprave, to je pa vedno stvar nadzornega sveta. Jaz vse, kar pričakujem od nadzornega sveta, je, da korektno upravlja svoj posel in da v skladu s svojimi pristojnostmi ukrepa, če prihaja do nepravilnosti ali pa če je prišlo v preteklosti do nepravilnosti. Kandidati so strokovni, obvladajo svoj posel, poznajo področje poslovanja ELES-a in verjamem, da bodo lahko zelo korektno preverili, kakšno je bilo poslovanje ELES-a tudi v preteklosti in kakšno bo v prihodnosti. In se na tej podlagi tudi odločili, kot veste, vlada ne imenuje ali razrešuje predsednika uprave ELES-a. Dobro, vprašanje za ministra? Ne, hvala lepa. Lahko še na kratko samo, če načrtujete še kakšne kadrovske zamenjave elektroskega? Glede kadrovskih zamenjav pred časih, čeprav tudi tukaj ne gre za več kot nekaj tedensko ali nekaj dnevno prehitevanje, bodo pa potekali mandati tudi v naslednjih dneh v posameznih družbah, kjer so imenovani člani nadzornih svetov in skladu s to dinamiko bom seveda pač vladi predlagal konkretna nova imena ali stara imena. Pa je ta dinamika kadrovanja zdaj tako imenovani kadrovski tsunami na predlog ministra ali ne? To seveda ni kadrovski tsunami. Kot sem povedal nadzornemu svetu, ELES-a bi tako ali tako potekal mandat, zato pa sem se odločil, ker je sklicana seja 16. decembra in se mi zdi prav glede na to, da je ELES tik pred načrtom za leto 2009 in da je bila tudi sindikatom posredovan predlog reorganizacije, da v tej reorganizaciji, če bo do nje prišlo, razpravljajo že novi člani nadzornega sveta, ko sem dejal, obstajala je možnost, tudi te informacije sem imel iz podjetja, da se je razmišljalo celo o predčasnem tudi izredni seji nadzornega sveta, ki zaenkrat še ni sklicana, lahko pa bi bila sklicana. Mislim, glede na to, da smo ob koncu leta, kjer mandati potečejo in da je že nekaj seja sklicana, je to nek normalen odgovorno ukrep. Še eno vprašanje za ministra. Gospod minister, danes je novi predsednik Zbora za Republiko Gregor Virant dejal, da se v Sloveniji vse preveč govori o gospodarski krizi, da je vse črnogledno in tako naprej. Po drugi strani pa nikakor še ni rezultatov, da smo v recesiji. Vaš komentar na to? Ne vem, kje je bil gospod Virant. Jaz sem vsak dan v stiku z mnogimi slovenskimi podjetji in dejstvo je, da glede na to, da slovensko gospodarstvo 71% bruto domačega proizvoda izvozi na naše ključne trge, da to krizo že krepko čutijo, da je prisoten precejšen upad naročil. Vsi naši ključni trgi so v recesiji. Nemčija, Francija krepko čutijo recesijo. Vsa ključna svetovna gospodarstva so v recesiji, prvič po drugi svetovni vojni hkrati, tako ZDA kot Japonska, kot gospodarstvo Evropske unije. Tako da zdaj, če
Jaz v krizi sploh ne bi govoril, če bi to pomenilo, da krize ni. Ampak kriza je tukaj in, kot sem dejal, vlada bo pripravila ustrezne ukrepe nekje do sredine decembra. Veste pa, da imamo jutri posvet z delojemalci, da smo imeli prejšnji teden z delodajalci in da bomo poskušali tudi smiselno upoštevati njihove pripombe ali predloge. Hvala. Dobro, hvala lepa.